Ja, Italija je ena zelo neugodna ekipa, v bistvu igra zelo široko v napadu, tako da si kot prvo ne smemo dovolj, da nas raztegnejo. Še vedno moramo predvsem čuvati raketo in ne dovolj Italijanom, da dosega lahke koše izpod samega obroča. Po drugi strani pa je odirati zelo, zelo agresivno na žogi, vse skozi čvrsto v kontaktu in jim onemogočati, da se razigrajo. Zelo pomembno bo tudi, da bomo delali po teh pomoči v pick and rollu, kjer ga igrajo zelo veliko dobre close-oute na ostale igralce, da jim obranimo ta njihov šut za tri točke. Medtem ko v napadu želimo vse skozi jih napadati, igrati hitro, ker niso znani kot najbolj bleščeči v obrambi. Naša prednost bi morala biti tudi pod samim obročem, ker želimo čim več žog spustiti na naše centre in tako dosegati nekaj lažje koše.